Skoraj 100 let je minilo, odkar je general Maister zgodovinsko in usodno odločitvijo prevzel v Mariboru vojaško oblast in s svojimi somišljeniki ohranil velik in pomemben del slovenskega ozemlja. Čudi me, da ta mednik pogosto menjamo tako lahkotno, kot da je nekaj povsem samoumevnega in vsem nam dodeljenega. General Maister pa je svoje odločitve vendarle sprejemal v časih velikih geopolitičnih sprememb v Evropi in pa v svetu. Ko posledice njegovih dejanj niso bile gotove, je ta njegova odločitev v tem trenutku, ki ga je on doživljal, še toliko bolj pomembna. Te čase zlahka primerjamo s današnjimi, saj se ob soočanju z družbeno izredno kompleksnimi dogodki upravičeno sprašujemo. Kaj ti tektonski premiki pomenijo ne samo za Slovence, temveč tudi za preostanek Evrope in sveta. V bitki je lahko biti general, nas uči naš znan pregovor. In danes smo si zagotovo enotni, da je bila Maistrova odločitev tedaj prava. Vendar pa je bila leta 1918 slika povsem drugačna. Ne samo, da mnoge Maistrove vizije in njegovih potez niso razumeli, in so vanj dvomili. Številni so mu tudi odkrito nasprotovali in ga pri njegovih dejanjih povirali. Brez tako močnega duha, široko razgledanega in zavednega patriota, ki je postavil tudi svoje življenje na oltar bodoče domovine, ter zmagal, pa se bi naša zgodovina pisala povsem drugače. Se bi Slovenci brez generala Maistra uspeli obdržati kot narod? Se bi uprli okupatorju v začetku druge svetovne vojne? Bi dočakali čas in priložnost, da živimo v samostojni državi Slovenije? Bi na koncu koncev jaz, kot minister, govoril danes tukaj v slovenskem jeziku in upravljal vojno? Heroj brez primere je tedaj udaril po mizi, naredil za mnoge neljubi korak, ter tako postavil interes naroda na višje mesto in pred vse ostale posamične in parcialne interese. Tudi slabo stoletje zatem se najprej vsak zase, potem pa skupaj kot družba soočamo z globokim izzivom, z globalnim izzivom, ki že mesece glasno trka na vrata Evrope. Nam nastavljajo pedalo, ter ponuja na pol izrisan zemljevid z velikim vprašanjem, kako naprej. V tem trenutku vlada Republike Slovenije in posledično tudi posamezna ministrstva sprejemamo ključne, a hkrati nepriljubljene odločitve o zavarovanju interesov in ozemlja Slovenije.